ko ti lažem po pravici. The best, da imamo komika, ki lahko stožice napolni, ne, pri nas. Sploh pa s to tematiko, evo. Ampak prijetni občutki, ali veš, da boste? Ja, jaz upam, da si nas malo prvoščil, kaj je. Bolj, si nas prvoš bolj žbona. Lado, mnogo znanih obrazov. Iz glasbene scene si menja kljuke vrat tvoje pisarne.